Iubite, gospod. Blagor telesu, ki te je rodilo, in prsi, ki so te dojile. Še bolj blagor tistim, ki Božjo besedo poslušajo in se po njej ravnajo. Nauči nas moliti, kakor je tudi Janez naučil svoje učence. Kadar molite, recite: Oče, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Naš vsakdanji kruh nam dajaj od dne do dne in odpusti nam naše grehe. Saj tudi sami odpuščamo vsakomur, ki nam je dolžan. In ne upelji nas v skušnjavo. Obvaruj nas vsega hudega. Nekdaj so preroki napovedovali v pismih, da bo Bog poslal odrešenika, ki bo odrešil grešne ljudi in jih spravil z Bogom. Jezus s svojim življenjem izpričuje, da je res od Boga obljubljeni odrešenik sveta. Mladenka bo spočela in rodila sina. Tako se je zgodilo. Bog je svojo močjo storil, da je Marija postala noseča, čeprav je bila devica in rodila Jezusa. Kot piše v Svetem pismu, je bil čudež rojstva Božje znamenje, da je ta otrok res Mesija, tisti, ki ga Bog imenuje svojega sina. Ko so ljudje videli Jezusa, so videli naravo in moč Boga. Ozdravljal je ljudi, jim odpuščal grehe in jim obljubil prostor v svojem večnem kraljestvu. Jezus je daroval svoje življenje in pretrpel kazen za vse človeštvo. Potem se je vrnil v življenje in s tem pokazal, da je močnejši od smrti. Jezus Kristus je o svojem življenju rekel: oblast imam, da ga dam, in oblast imam, da ga spet prejmem. Njegovo življenje je bilo prav takšno, kakršno so preroki napovedali. Jezusovo življenje je potrditev, da je Božja beseda resnična in trajna. Resnično, Jezus je Božja beseda. V njem se Bog razodeva ljudem tega sveta. Jezus sam je rekel: nebo in zemlja bosta prešla, moje besede pa nikakor ne bodo prešle. Na začetku je Bog ustvaril moškega in žensko, da bi srečno živela v njegovi navzočnosti. Toda ona dva nista zaupala Bogu in nista ubogala njegovih zapovedi. Sramotno dejanje ju je ločilo od Boga. V Svetem pismu piše: vsi so grešili in kazen za greh je smrt. Ljudje, ki so grešili, ne morejo biti v osebnem odnosu z Bogom. Tako kot je Bog priskrbel ovna, ki je umrl namesto Abrahamovega sina Izaka, je poslal Jezusa, da je umrl namesto Adamovih potomcev. To je storil zato, da bi lahko tisti, ki verujejo in zaupajo v Gospoda Jezusa, prišli v Božjo bližino. Peter je v Jezusu rekel: o njem pričujejo vsi preroki. Vsakomur, ki veruje vanj, so v njegovem imenu odpuščeni grehi. Zato tisti, ki hodijo za Jezusom, ne bodo kaznovani, ampak bodo večno živeli z Bogom. Potem, ko je Jezus stal od mrtvih, je svojim učencem rekel: v njegovem imenu se bo oznanilo vsem narodom spreobrnenje v odpuščanje grehov. Jezus je tudi rekel, da bo poslal Svetega Duha, ki bo ostal z učenci, jim razodel resnico in jim dal moč, da bodo hodili po poti, ki jim jo je pokazal. Ko se je grešnica pokesala svojih grehov in začela hoditi za Jezusom, ji je Jezus rekel: grehi so ti odpuščeni, rešena si, ker si zaupala vame. Jezus je rekel, da je ljubezen ljudi do Boga dokaz, da jim je Bog odpustil grehe. Jezus Kristus je vabil ljudi, naj hodijo za njim. Ko je razbojnik na križu izpovedal vero in prosil Jezusa, naj ga reši, je Jezus rekel: danes boš z menoj v raju. Tisti, ki se odločijo, da bodo hodili za Jezusom, lahko začnejo svoj odnos z njim z besedami:
Bog Oče, pravičen si. Zahvaljujem se ti, ker me ljubiš. Obžalujem, da sem prekršil tvoje zapovedi in grešil proti tebi. Zahvaljujem se ti, ker si poslal Jezusa, da je umrl na križu namesto mene in potem vstal od mrtvih. Hvala ti, ker si pretrpel kazen za grehe, ki sem jih storil jaz. Hočem hoditi za teboj in te sprejeti za svojega odrešenika in gospoda. Zahvaljujem se ti, ker si mi odpustil grehe in mi odprl pot v tvoje večno kraljestvo. Prosim te, daj mi svojega svetega duha, da bo z menoj in me vodil. Naj mi da moč, da te bom ljubil z vsem srcem in živel tako, kot je tebi všeč. Naj te slavijo ljudje po vsem svetu. Amen. Jezus pravi o tistih, ki hodijo za njim: Moje ovce poslušajo moj glas, jaz jih poznam in hodijo za menoj. Jezusovi učenci se srečujejo med seboj, se vsak dan pogovarjajo z njim, berejo njegovo besedo v Svetem pismu in o njej razmišljajo, se zgledujejo po njem in drugim pripovedujejo o njem. Jezus jih vodi in krepi z močjo Božjega Svetega Duha, ki prebiva v njihovih srcih. Vedno mislijo na to, kar je Jezus rekel takrat, ko je šel v nebesa. Dana mi je vsa oblast v nebesih in na zemlji. In glejte, jaz sem z vami vse dni do konca sveta.